Mislim, da sem z glasbo ukvarjal celo življenje. Tako da, in tudi ta bend je zdaj, mislim, da drugo leto, bo 20 let od zametkov tega benda. Prav od Društva mrtvih pesnikov, pa mislim, da 16-17 let. Tako da smo že vse te vihare dali res čez in mislim, da si že želimo delati vedno nove projekte, v studio iti, po teh izkušnjah, ki jih imamo, čisti užitek. To ni več tiste mogoče strahu pred javnostjo, pred studijom, pred strogim producentom. To je vse skupaj ratalo en tak užitek, eno tako skupno ustvarjalno delo in komaj čakaš spet, da se srečaš z drugimi glasbeniki in da se založno pogovarjaš, kaj boš naprej delo in tako naprej. Ja, dejstvo je pa, da čez 10 let, ne, mogoče bo stvar taka, da bomo mi starci, ki bodo krojili, rečemo glasbo DMP-ja, naši sinovi in hčerke, ne, pa bo mogoče špilari, ne, mogoče bo to DMP-2. Oni bojo samo plačanci na naših koncertih. Ajde, za nekaj bomo dali ti zdrobiš. Ajde. No, ampak zavedajte se, ne, DMP-2 ali DMP Junior prihaja. Če ne v obliki benda, pa v obliki pevskega zbora, ali pa ne vem kaj bo takrat, mogoče bo nek nov žanr, ki on še ni definiran. Naš, kako bi rekel, glavni nosilec je pač slovenščine, mi pojmo v osnovi Slovencem. Seveda, če pa bomo osvojili slovenski trg, se bomo sigurno odprli tudi v tujino. Imeli smo že eno skladbo v hrvaščini na albumu Neki raven, da te ne pozabim. Virtualna ljubav je bil ta hrvaški komad, v angleščini smo imeli pa Be My Woman in pa On the Wrong Side of Town. To je skladba, ki se zelo veliko vrti na recimo Valgu 202. S tem, da mnogi ne bi vedeli, da je to Društvo mrtvih pesnikov, glede na to, da je drug vokalist, ne? Poje Tom, recimo. Se pravi, obravno skapje, ki niso nikoli prišle do visoke popularnosti, so pa kar redno prisotne na nekih playlistah radio. Ja, zanimivo je, da zdaj v bistvu, ko smo lansirali ta novi singel Naftalin, radijske postaje vrtijo precej našega arhivskega gradiva, kar je za bend po eni strani fajn, da pač ljudje spoznajo tudi, kaj bend doslej počel. Seveda pa si mi želimo, da predvsem promovirajo naše nove skladbe, ker pač to je tisto orožje, s katerim se bomo v prihodnem letu bojevali. Ne, jaz mislim, da ne za to, ne, ampak to se lepo krasno sicer poklopi potem, ne, tudi kakšen naslov, kakšnega članka potem lepo pride, da lepo iz Naftalina, ampak jaz mislim, da komad, kolikor ga jaz dojemam, lepo odraža to stanje današnjega sveta, današnjega duha, z besedilom, zlasti in glasbo, ki ga podpira. Gre za enega izmed najbolj veliko celostno zaokroženih komadov, za katerim res mislim, da vsi trdno stojimo in smo ponosni nanj. Vsakršnem oziru, se pravi, svet, ki je po svoje razdvojen, po svoje pa multipliciran, ne? In skloniran, se pravi, ena dvojnost, ena nasprotja, ki se pač v posamezniku prebujajo vsak dan in se z njimi srečuje, ne, in se z njimi na nek način spopada. To predstavlja ta komad Naftalin, ne, vsaj po mojem mnenju. Ne, mislim, da ne, da nismo mi take vrste band, da bi hodili po festivalih. Čeprav vi ste nekaj časa na začetku, ste bili, ne? So se bili drugačni festivali, veš? Ja, mi smo bili zmagovalci zadnje pop delavnice, ne? Če danes komu to omeniš, kaj je to pop delavnica, nihče ne ve, ne?
Takrat je pač to bil nekaj vrste pop-rock festival, na katerem se je igralo v živo. Sicer zadnje leto samo vokalno v živo. In mi smo v bistvu skladbo, ko prižgeš to dan, takrat zmagali. Je pa res, da smo bili mogoče še malo neizkušeni, pa nismo znali tega izkoristiti. Verjetno med mlajšimi udeleženci, tam smo se srečevali z vsemi največjimi avtoritetami slovenske glasbe takrat, ne? Takrat so bili recimo na festivalu Šankrok, ne vem, Vlačni Franc, vse živo je bilo, ne? Tako da res takih festivalov manjka, mogoče na tak festival bi tudi Gennaro šel, ne? Mogoče, a? Mogoče. Ampak jih dejansko ni več, no, zdaj, tako da. Ja, za te neke festivale, ki so pa mogoče v nekem žanru, popa pa nekako nismo najbolj odušeni. Pa tudi to sadko nimamo, tako da ne vem, če se kvalificiramo, ne. Vizualno nismo to prepričljivi. Ja. Torej, gledalce vabimo k ogledu našega videospoda Naftalin. In seveda, gledajte si tudi našo spletno stran www.dnp.si. Glasbene urednike pa pozivamo v bojkotu. Ne, k bojkotu. Čim več slovenske glasbe vrtijo tudi takrat, ko so ljudje budni, se pravi, ne, med polnoče in šesto zjutraj, pa tudi pa drugih dveh izmenah. Ja, dejstvo je, da se borimo za slovensko glasbo in podpiramo slovenske ustvarjalce, ki res da ustvarjajo po noči, ampak ne zaslužijo, da se vrtijo samo po noči na radijskih postajah, tako da slovensko glasbo naprej.